Pozdravljeni. Danes bomo spoznali poslovni model. Imamo poslovno idejo in nadaljujemo s pripravo poslovnega modela. Uporabili bomo platno 9 gradnikov poslovnega modela, kot sta ga razvila Osterwalder in Pigneur in ga predstavila v svoje knjige leta 2009. Kaj je poslovni model? Poslovni model opisuje, kako neko podjetje kreira, izvaja in zajema vrednost. 9 osnovnih gradnikov v platno poslovnega modela prikazuje logiko, kako namerava podjetje zaslužiti. Gradniki pokrivajo 4 področja poslovanja – kupce, ponudbo, infrastrukturo in finančno vzdržljivost. Prvi gradnik so segmenti kupcev – customer segments. Podjetje služi enemu ali več segmentov kupcev, lahko na masovnem trgu, lahko v niši, tržni niši. Primeri so na primer skupina najstnikov, ki kupuje določen brand, uporabniki Apple izdelkov. Drugi gradnik je dodana vrednost, value proposition. Reši kupčev problem. Primeri so na primer cena, hitrost storitve, dizajn, funkcionalnost, dosegljivost storitev 24/7 in podobno. Tretji gradnik so kanali, channels. Dodana vrednost pride do kupcev skozi komunikacijo, distribucijo, prodajne kanale. Naprimer, lastne prodajalne, spletna trgovina, posredniki, veletrgovci. Četrti gradnik so odnosi s kupci, customer relationships. To so vrste odnosov, ki jih podjetje spostavi s specifičnimi segmenti kupcev. Naprimer, osebna prodaja, samopostrežna, avtomatizirane storitve, kokreacija, skupnosti. Peti gradnik je dohodkovni tok. Revenue stream. Pove nam, kako podjetje generira dohodkovni tok, kako zasluži svoj prihodek. Naprimer, prodaja sredstev, uporabnina, članarina, provizija, leasing, posoja in podobno. Šesti gradnik so ključni resursi, key resources. Odgovorimo na vprašanje, kaj potrebujemo, da bo poslovni model deloval. Naprimer, intelektualni kapital, kot je know-how, patenti, licence, človeška, fizična in finančna sredstva. Sedmi gradnik so ključne aktivnosti, key activities. Odgovorimo na vprašanje, kaj mora podjetje narediti, da bo poslovni model deloval. Naprimer, reševanje problemov, razvoj izdelkov, upravljanje z dobavitelji, proizvodna, prodaja, marketing. Osmi gradnik so ključna partnerstva, key partnerships. Nekatere aktivnosti zagotovimo preko partnerstev, jih outsourcamo, nekatere zagotovimo iz okolja podjetja. Naprimer, mreža dobaviteljev in partnerjev, ki omogočajo delovanje poslovnega modela. Morda se to povezava med konkurenti, nekonkurenti, vse z namenom optimizacije poslovanja. In zadnji, 9. gradnik je struktura stroškov, cost structure. Opišemo vse stroške, ki se pojavijo pri delovanju poslovnega modela. Od plačila za naprimer patent, plač, plačil dobaviteljem za zaloge materijala, oglaševanje, obresti za posojilo, najemnino. In sedaj še primer poslovnega modela Apple iPod iTunes. Ključni partnerji so podjetja, ki proizvajajo plošče. Ključne aktivnosti. Gre za oblikovanje strojne opreme, marketing. Ključni resursi so Apple brand, ljudje, iTunes programska oprema, iPod strojna oprema, vsebine in dogovori. Dodana vrednost so neskončne glasbene izkušnje. Odnosi s kupcem, priljubljena znamka. Kanali, mala prodaja, apple.com, Appleove trgovine. Segmenti kupcev so masovni trg in dohodkovni tok so prihodki iz prodaje strojne opreme, prihodki od glasbe. Stroški so pa ljudje, proizvodnja, marketing in prodaja. S tem smo zaključili poslovni model in pogledali tudi, kako izgleda primer poslovnega modela. Hvala.